nikdar še ni nastopil na svetovnem prvenstvu. V Planici pa je že zmagal in bil dvakrat tretji. Težave je imel v poizkusni seriji pri doskoku. Kaj pa tokrat Eisenbichler? Mislim, da je... Ja, vse v redu je. Toda prekratek je Eisenbichler. Tudi on tako daleč približno kot Johansson. Tudi Eisenbichlerju je zmanjkalo kakšnih 10-15 metrov, 220 metrov ocene med 18 in 18,5. 6,4 dodatka bo. Med prvimi, petimi, šestimi bo sedaj Markus Eisenbichler vsekakor manj od pričakovanj. Nemci so pričakovali prav gotovo več. Lep doskok, Telemark. In trenutno je Eisenbichler celo četrti. To, da zaostanek za Geigerjem, ki vodi, je ogromen. 18 točk zaostaja za rojakom Geigerjem, ki vodi. Samo še Halvor Egner.